Grombirčki moji, Špela tukaj, prehranska svetovalka s celostno rastlinsko prehrano. Danes bomo govorili o eni temi, o kateri me zelo veliko sprašujete, oziroma o kateri me zelo velikokrat sprašujejo tudi dvomljivci glede celostne rastlinske prehrane, in sem se odločila, da vam bom povedala za top 10 knjig oziroma top 11 knjig, iz katerih sem se zelo veliko naučila o rastlinski prehrani. Seveda sem knjig prebrala dosti več, ampak v nekaterih je bilo, ne vem, dobrih informacij približno 20%, vse ostalo je bilo bolj bla bla. Tako da sem se odločila, da vam pokažem tiste, ki se meni zdijo res legit, bom rekla, oziroma zelo dobre, in vam bom tudi nakratko povedala, kaj se lahko v kateri knjigi naučite, pa kar začnimo. Pa še to, preden nadaljujem s temi knjigami, ne, večini ljudi se ne da brati knjig, ki imajo po 200 strani in želijo samo stvari dati v prakso. Tako da, če ste eden od teh ljudi, potem vam bolj kot te knjige priporočam, da si omislite zbirko mojih priročnikov, predvsem zaradi tega, ker so zelo praktično naravnani. In sicer na voljo imate pri meni Kaži pot vitalnosti, to je sam za 9 evrov. Imate v bistvu točno navodila, kaj jest, koliko jest, kdaj jest, kaj delati še poleg hrane, zato da pridete v top formo in v top početje svojega življenja, se pravi, kdaj iti spat, kdaj vstati, kakšne stvari brati oziroma delati po vstajanju, kakšne stvari delati pred spanjem in tako dalje. Tako da tukaj imate zelo strnjeno vse narejen, plus jedilnik imate za cel teden. In pa imate tudi eno tabelco, kjer so navedena živila, katera živila imate v centru obroka in katera živila so kot dodatki, zato da po nesreči ne pojeste premalo kalorij in se s tem podhranite. Skratka, zelo, zelo praktičen priročnik. Potem imamo tukaj mojo knjigico Pot vitalnosti, tale za 12 evrov imate, tukaj noter imate za cel mesec, v bistvu za 4 tedne imate recepte za zdrava kosila, za zajtrke, recepte za brezoljne solatne prilive, kar jaz v svojem pristopu ne uporabljam olja, in pa zelo tako fajn imate koncept narejen, kako jest kakšne stvari, če se pojest največ, če se pojest malo manj, če se čist malo kot dodatek, tako da imate res tu zelo jasno razdeljen. Potem imate pa še moj zadnji priročnik, to je pa Vrnitev k vitalnosti, tukaj imate pa malo bolj razložen, katera hrana človeku škodi, zakaj mu škodi, kako se določene stvari prebavljajo telesu, kako nastanejo bolezni, kako je telo v bistvu en tak dovršen sistem, ki če ga dobro hranimo, dobro deluje, in če ga slabo hranimo, začne počasi krepvati. In fino je, ker je tle res razložen v tej knjigci, po katerih simptomih lahko spremljate, da se z vašim telesom ne dogaja nekaj dobrega in da hitro odreagirate. Ker večina ljudi začne spreminjati hrano takrat, ker je že res, res kriza, ker so že zelo deteriorirani. Medtem ko tukaj lahko vidite, kateri so tisti znaki, da mogoče nekaj delate narobe v svojem življenjskem stilu in lahko to zelo hitro spremenite in izboljšate svojo kvaliteto življenja. Ok, zdaj pa gremo na video, katere so top knjige, ki jih vam priporočam o prehrani in zdravju. Jaz bi začela kar s tema dvema, in sicer Kitajsko študijo in pa Celoto. Te dve knjige je v bistvu napisal isti avtor, T. Colin Campbell. On je v bistvu delal kot raziskovalec prehrane dolga, dolga leta, se pravi kot znanstvenik, je preučeval različne učinke različnih kemikalij na telo, na organe, delal poskuse na ljudeh, na živalih in tako dalje. In zanimivo pri njemu je bilo to, da on je v bistvu izhaja iz farme živalske, kjer so imeli ogromno krav, in on je celo življenje verjel, da je mleko super hrana za ljudi, da je meso zelo pomembno, tako da je prišel iz tega območja, ampak glede na to, delal je neke raziskave, ki so mu pokazale, da to, kar verjame, ravno ne drži najbolj. In ker je bil radoveden, bolj kot je bil sledilec, je začel to zadevo raziskovati in je prišel do zelo osupljivih ugotovitev v zvezi s prehrano in zdravjem, ki so bile v popolnemu nasprotju z njegovimi vnaprejšnjimi prepričanji, in jih je zaradi tega ta prepričanje spremenil. In tega ljudje niso pozdravili z največjim aplauzom, imel je hude težave, izključili so ga iz marsikaterih raziskovalnih skupin, ker se ni želel
podrediti splošni paradigmi. Tako da je res, res dobro, da preberete te knjige. Jaz bi vam res priporočala obe, oziroma tako bom rekla, kitajska študija govori prav o eni študiji, ki je on delal na kitajskem, epidemiološki študiji, kjer je on gledal, kaj Kitajci na podeželju jejo in kakšno je njihovo zdravje. Ne? In je ugotovil, da so nekatere povezave izjemno močne. Se pravi, Kitajci, ki so jedli več živalskih izdelkov in več dodanih maščob, se pravi olj, so imeli veliko več določenih bolezni, ki zelo pestijo našo družbo, diabetes, rak, srčno-žilne bolezni in tako dalje. In Kitajci, ki so jedli zelo malo tega, so imeli izjemno malo teh bolezni in hkrati so imeli tudi veliko nižje ravni holesterola, kot jih mi dojemamo kot normalne in podobno. Tako da res mislim, da je fino, da si to preberete. Potem pa ta njegova druga knjiga Celota je pa, bom rekla, zelo pomembna dopolnitev te knjige, zaradi tega, ker veliko ljudi je pač skeptičnih do epidemioloških študij, ker temeljijo na opazovanju in on tukaj noter točno pove, zakaj je bila to epidemiološka študija, pove tudi, zakaj je problematičen današnji znanstveni način spoznavanja sveta. Zelo dobro tudi pokaže, kako so mediji vpeti v poročanje o prehrani in zakaj medijsko poročanje o prehrani ni ravno merodajno. Pove tudi, zakaj je medicini težko zaupati v današnjem času, zakaj je znanost problematična. Pove vam, katere vrste raziskave dobijo denar za raziskovanje, katere vrste raziskav pa ne dobijo denarja. To je zelo, zelo pomemben podatek. In pa govori tudi o tem, kako je vlada povezana z različnimi prehranskimi industrijami in lobiji. Sicer govori za ameriški primer, ampak pri nas je zelo podobno. In jaz mislim, da sta te dve knjigi fundament tega, da začnete izjemno kritično razmišljati o vseh informacijah o prehrani, ki jih dobite v medijih, pri zdravniku, iz uradnih virov. Ko boste to prebrali, boste začenjali razumeti, da če se vam zdi, da zelo veliko veste o prehrani, ponavad bolj malo veste. Meni so te dve knjige totalno pretresle pogled na prehrano, tudi jaz sem včasih mislila, da je treba jesti meso, da je to hrana za zdravje, da je treba jesti mleko za kalcij in vse te stvari, ampak skozi njegovo življenjsko pot in skozi njegovo raziskovanje sem ugotovila, da enostavno je treba te trditve postaviti pod vprašaj. Tako da kitajska študija in celota T. Colin Campbell, dobite jih pri založbi Cities, vam bom itak dala spodaj link do slovenskih založb, kjer lahko to dobite, pa mogoče se bom probala še za kakšen popust zmeniti, da vam ga naredijo. To je to. Ok, gremo dalje. Naslednja knjiga dobra o prehrani in zdravju, sem jo prebrala, oziroma bom rekla kar dve, ker sta od istega avtorja. To sta edini knjigi od slovenskega avtorja, ki bi jih jaz priporočala dejansko o prehrani in zdravju. Ena je Hipokrat je bil kuhar, druga je pa Boj za resnico o kravjem mleku. Avtor je Ivan Soče, on ni noben sicer zdravnik, ni nutricionist, ampak mogoče je to tudi dobro, zaradi tega, ker včasih lahko neko problematiko boljše obravnava nekdo od zunaj, ki ga tematika resnično zanima, ni pa obremenjen, bom rekla, z informacijami ali pa z paradigmami, ki so mu bile dane strani določene institucije, v kateri je študiral oziroma v kateri se je izobraževal. Če ne razumete, kaj to pomeni, kar vam govorim, preberte celoto in vam bo jasen, kaj vam hočem povedati. Ampak zakaj te dve knjigi sta mi ful všeč? Hipokrat je bil kuhar predvsem zaradi tega, ker poleg prehrane odkrije še eno pomembno področje, o katerem se ljudje zelo premalo sprašujejo. In sicer področje medicine oziroma področje načinov zdravljenja, ki se dan danes uporabljajo in se o njih ljudje ne sprašujejo. Govori o kemoterapiji, govori o cepivih, govori o bom rekla raznih diagnostičnih postopkih, ki se dan zelo rutinsko uporabljajo na ljudeh in so sicer dobri in zelo pomembni za včasih, ampak on opozarja tudi na njihove morebitne pomankljivosti oziroma na njihove morebitne škodljive učinke za človeško zdravje in na drugi strani poudarja pomen preventive oziroma pomen tega, da z naravnimi sredstvi
oziroma z sistemi prehranjevanja ljudje se lahko izognemo ogromno težavam in posledično ogromno pregledom, ki so nepotrebni, raznim kolonoskopijam, gastroskopijam, se lahko zelo velikrat ljudje izogne samo spremembo prehrane. Tako da Hipokrat je bil kuhar, zelo zajetna knjiga, zelo strokovno napisana, ogromno znanstvenih virov imate noter, da potem lahko seveda preverite tudi študije, ki jih Ivan Soče navaja. Drugače vam pa izjemno priporočam tudi njegov blog. Z Ivanom se sicer osebno ne poznava, so parkrat sodelovala, ampak kar mi je všeč par njemu je res, da on se res zanima za resnico, nima določenih sodb naprej in takih stvari, ampak je res iskalec resnice oziroma iskalec informacij, ki bojo pomagali ljudem in to jaz pri njem ful cenam. Tako da sem bila zelo zadovoljna s tole knjigo. No. Še posebej bom rekla z informacijami o medicini, ker o prehrani sem že prej dosti preštudirala in so mi bile določene stvari že jasne. In pa zelo, zelo, zelo zanimiva knjiga, tudi njegova, Boj za resnico o kravjem mleku. Kot sem rekla, jaz sem o mleku že prej dosti prebrala, dosti vedla in razne te, bom rekla, fakti o mleku in njegovi prebavljivosti oziroma neprebavljivosti za ljudi so mi bili precej jasni, ampak tukaj je zelo dobro razkrito, kako se medicinska stroka v Sloveniji negativno odziva na čist legitimne informacije o problematičnosti mleka. Tukaj noter so tudi določena imena ljudi, ki se v Sloveniji štejejo za, bom rekla, zelo pomembne prehranske, ko bi rekla, guruje oziroma te ljudi v Sloveniji se zelo ceni, kao da veliko vejo o prehrani, ampak kot boste videli v tej knjigi, se tudi te ljudje izkažejo zelo pogosto kot nečisto pošteni, se pravi delajo reklame za določene izdelke in dobijo za to plačilo in zato tudi zagovarjajo te izdelke in pa tudi oni ne uporabljajo ravno, bom rekla, kvalitetne znanstvene komunikacije, ko gre za vprašanje, ali je mleko za ljudi dobro ali ne. In to imate vse tukaj v knjigi objavljeno, dokumentirano, kajti Ivan Soče je veliko tem pisal, mislim, da za Večer ali za ene medije in je dobil v odgovor pisma teh zdravnikov oziroma teh prehranskih mnenjskih voditeljev slovenskih, ki pa niso bila lih dobro osnovana, dobro zapisana, poleg tega mu pa tudi na samem mediju niso dovolili, da bi on pisal svoje odgovore in je tukaj v bistvu strnil celotno to svojo izkušnjo in pomisleke v zvezi z mlekom oziroma z propagando mleka v slovenskem prostoru, pa tudi nasplošno. Tako da zelo priporočam to knjigo, odpre očino. Naslednja knjiga, Škrob je rešitev, odlična, odlična knjiga, zelo fajn se bere, napisal jo je dr. John McDougall, on je sicer doktor interne medicine, velik je delal s pacijenti, zelo si je želel, on je imel pri 18. ga je kap zadela, kap in zaradi tega si je želel postati zdravnik, da bo lahko preprečil ljudem, da bi se jim to zgodil. In je tekom študija medicine ugotovil, da nič kaj dosti več ne ve in je bil zaradi tega precej razočaran, šel delati na eno plantažo na Havaje kot zdravnik in je tam krpal ljudi, ki so delali na plantaži in zanimivo mu je bilo, ko je ugotovil prek opazovanja teh ljudi, s katerimi je delal, da so starejše generacije plantažnih delavcev, tiste, ki so prišle iz Havajev, precej bolj zdrave, kot njihove nove generacije, se pravi njihovi sinovi in hčerke. In kar je ugotovil je, da je bila ključna razlika med odraslimi in otroci v življenjskem stilu, še posebej v prehrani. In več o tem in pol o njegovem nadaljnem raziskovanju glede prehrane in o šokantnih dejstvih, ki jih je ugotovil, lahko preberete v tej knjigi in vam bo res všeč. Ko boste prebrali to knjigo, boste z veseljem uživali krompir, kot vidite že zdaj naprej in boste malo drugače gledali na prehrano. No, tako da izjemno priporočam to knjigo, ker se res ful enostavno bere, kljub temu je pa zelo dobro znanstveno dokumentirana noter, določeni miti glede prehrane so zelo dobro razloženi, tako da vam zelo priporočam. Naslednja knjiga, še posebej za tiste, če imate doma koga, ki ima srčno-žilno bolezen, povišen holesterol, če ima kdo infarkt, ful priporočam to knjigo. Preprečite in ozdravite srčno-žilne bolezni. Avtor je dr. Caldwell Esselstyn.
delal je en poskus oziroma delal je eno raziskavo z ljudmi, ki so imeli že zelo napredovano srčno-žilno bolezen. O tem sicer malo več govorimo v enem drugem videu, ki prav govorimo o srčno-žilni bolezni, ampak on je v bistvu dejansko pomagal ljudem, ki so že imeli več infarktov, ki so imeli že ustavljene opornice za žile, jim je pomagal, da spremembo prehrane, da so si pozdravili srčno-žilno bolezen, kar pomeni, da so se njihove arterije ponovno razširile, spucale, niso bile obložene, kar je potrdil tudi z pregledi teh pacijentov, a ne? In dejansko nekateri pacijenti, ki so skoraj umrli pri 50-ih, 60-ih letih zaradi infarkta, so na podlagi njegovih dognanj in njegove uporabe znanja o celostni rastlinski prehrani brez olja, so uspeli prideti na zeleno vejo, da so nekateri od njih še dan živi. Noben jim je v bistvu infarkta razen eden, ki se ni držal čist pravil. V glavnem, preberite knjigo, no, pa boste videli, v vseh knjigah večinoma imate tudi, skoraj v vseh knjigah imate tudi recepte, da lahko direktno to date v prakso, ampak ja, če imate doma nekoga, ki ima srčno-žilno bolezen, zelo, zelo priporočam. Naslednja knjiga, ki vam jo zelo priporočam, sicer ta žal ni v slovenščini, ta je pa zelo dobra knjiga za tiste, ki ste se mogoče kdaj soočali z podhranjenjem, še posebej to knjigo zelo priporočam ženskam in moškim, ki so bili kadarkoli na dietah razno raznih, kjer so zmanjševali kalorije, zmanjševali vnos hrane. Tukaj je zelo dobro dokumentirano, kaj se človeku zgodi, ko poje manj kalorij, kot jih dejansko potrebuje, zato, da boste tudi razumeli določene spremembe, ki se vam zgodijo, ko dejansko začnete uživati dovolj hrane in ko začnete uživati celostno rastlinsko hrano, a ne, boste razumeli, zakaj se lahko zredite tudi na nemastni hrani in zakaj je to normalen in prav. In tudi razumeli boste, zakaj nekateri ljudje se zredijo malo pa pol shujšen, zakaj nekateri takoj shujšajo. Skratka, ko boste prebrali to knjigo, boste te stvari razumeli. Razumeli boste pa tudi, zakaj nekateri ljudje, recimo, ko so na rastlinski prehrani, lahko zahrepenijo po mesu, ker boste videli, kaj lakota naredi človeku. Zelo priporočam, drugače pa v bistvu avtor je sicer en novinar, ampak ta eksperiment, da vam sploh povem, o čem gre, gre o eksperimentu, o stradanju, ki ga je delal Ansel Keys, on je bil zoolog, mislim, da ameriški, ki je preučval, mislim, tako zelo, v bistvu znanstveno je preučval učinek, mislim, živali je preučval in pol kasneje tudi ljudi in on je v bistvu pol leta zdrave, mlade fante stradal, zato da bi videl, kaj se zgodi s človekom, ko se strada in kateri je najbolj primeren način, da človeka potem nazaj rehabilitiraš oziroma spraviš v dobro zdravje in dobro formo. Tako da, to knjigo zelo priporočam tistim. Potem imam še dve knjigi, nimam jih sicer, ker so v posoji pri moji prijateljci, nimam jih sicer tukaj, ena od knjig je Past užitka, ki govori o tem, zakaj ljudje hrepenimo po mastni in sladki hrani, v bistvu razlaga mehanizme lakote in mehanizme tega, zakaj nas, bom rekla, moderna hrana, polna soli, maščobe, sladkorja, vsega skupaj, zakaj nas toliko vleče k temu, da jo jemo. In vam je zelo priporočam, no, ker je zelo zanimivo narejena tudi na primeru živali, ker so si živali v tem z nami zelo podobne. Tako da, Past užitka, da boste vedeli, zakaj se morate opremiti z zdravimi živili v svojem domu, ne pa z junk foodom, recimo z čipsi, raznimi in piškoti. Tako da, ta knjiga je super. Potem pa še ena knjiga, ki je tudi zelo dober zapisana, zelo dober znanstvene raziskave ima nas noter navedene, tudi zelo dober razloži, kakšni tipi raziskav obstajajo v zvezi s prehrano ali pa nasplošno. In s pomočjo te knjige boste videli, to je knjiga Proteinoholik. Vam bom tudi dala spodaj linke, kje lahko vse te knjige dobite. Ampak ta knjiga nam v bistvu pokaže, kako naša prepričanja glede beljakovin, proteinov, niso ravno v skladu z odkritji znanstvenih raziskav in tudi razloži, kaj je problematika določenih znanstvenih raziskav dan danes. Skratka, zelo, zelo fajn knjiga in zelo fajn knjiga za tiste, ki bi radi razumeli, kakšne vrste znanstvenih raziskav obstajajo in zakaj niso vse
znanstvene raziskave, kar bom rekla, primerne za zavleč določene zaključke, ali pa niso primerne, ali pa zakaj ne morete samo na osnovi ene raziskave reči, da je ena hrana dobra ali pa da ni dobra. Skratka, to je ful dobro na tej knjigi in predvsem govori o beljakovinah, o obsedenosti naše družbe z beljakovinami in o tem, da ta obsedenost ni upravičena in to pač avtor zelo, zelo dobro razloži. Je pa avtor tukaj Garth Davis, on je sicer zdravnik, dela pa operacije te bariatrične, se pravi, kjer zmanjša ljudem želodec zato, da bi shujšal. Se pravi, knjigo je napisal iz lastne frustracije, ker ni imel uspeha s strankami oziroma ko je strankom zmanjšal želodec, so na začetku shujšale, potem so se pa začele nazaj rediti, ker on ni razumel, katero hrano jim v resnici more predpisati. In je potem začel te stvari preučevati in je k sreči najdel rešitve. Tako da to. Drugače bi vam pa priporočala tudi vse ostale knjige, tudi vse knjige od doktorja Nila Bernarda. On je sicer po osnovni strokovni izobrazbi je sicer študiral za psihiatra, ampak se je potem zaradi lastnih zanimanj začel poglabljati v prehrano in ima zelo dobre knjige na temo diabetesa, na temo tega, kako nam sir povzroča odvisnost in pa njegova zadnja knjiga na temo hormonov. Te sicer nisem prebrala, sem pa ene druge njegove in so tudi zelo fajn, dobro razložene, znanstvene študije zraven, da si lahko vse pregledate, tako da to. Tako da to so bile v bistvu knjige o prehrani, ki vam bi jih priporočala o prehrani in zdravju, ampak sem želela na tem mestu omeniti samo še dve knjigi, ki sem jih prebrala in sta nam naredile dost močen vtis. Ena je knjiga, ki je zelo fajn za športnike, ki hočete dober performance, sicer ni strokovno napisana oziroma je avtor, vsi drugi avtori so ali zdravniki, ali znanstveniki, ali raziskovalci prehrane profesionalni. Tukaj je pa avtor en youtuber, ampak vseeno me je ta knjiga navdušila, ker mi je pokazala en aspekt, ki ga velikrat, bom rekla, znanstveniki ali pa, bom rekla, zdravniki pozabijo. Ta knjiga govori o tem, da kako rafiniran sladkor lahko človeku pomaga pri performansu v športu in v življenju in tudi ta knjiga zelo opozarja na to, kako si tudi strokovnjaki, znanstveniki sami sebi kontrirajo velikrat, ko recimo obsojajo sladkor na isti ravni, kot obsojajo meso in on to tudi razloži s primeri. Tako da je zelo dobro narejeno, pa zanimiva knjiga, tako da to je naslov knjige Carb the Fuck Up, avtor je Harley Johnstone, že 18 let on živi na rastlinski prehrani, je izredno aktiven športnik, njegove stranke so tudi različni športniki, rekreativni in profesionalni in imajo super rezultate, tako da to je čisto taka knjiga, mislim, meni je bila zelo všeč, ker mi je odprla še eno drugo obzorje, ker me je opozorila na določene stvari, ki jih mogoče trdijo znanstveniki, nutricionisti, ali pa zdravniki, ki sicer imajo zelo dobre trditve, zelo dobre raziskave, ampak so tudi oni podlegli, bom rekla, mogoče karbofobiji zadnjih 20 let. No, tako da, Carb the Fuck Up, bom vam dala spodaj link, ki si lahko kupite, je pa samo v obliki e-knjige. In še zadnja knjiga, ta sicer tudi ni samo o prehrani, ampak to je knjiga slovenskega avtorja Antona Komata, Zemlja, voda, seme. Zakaj vam pa to knjigo priporočam? Zaradi tega, ker je zelo pomembno, da se zavedamo, da ni samo to pomembno, da kupujemo rastlinsko hrano, oziroma pomembno je, da razumemo širši kontekst tega, zakaj je rastlinska hrana fajn in da razumemo, kaj v bistvu s tem, ko intenzivno pridelujemo ali živalsko hrano ali rastlinsko hrano, kako s tem škodimo zemlji, kako s tem škodimo oziroma kaj ljudje delamo oziroma kaj določene industrije delajo s semeni, kako v bistvu uničujejo sposobnost tega, da bi ljudje sami si lahko predelali hrano, precej šokantna kringa in te kar stisne in pa kako v bistvu uničujemo svoje vode z napačnim z napačno obravnavo v smislu zaradi kako spreminjamo struge in s tem uničujemo
vode, kako preblizu gradimo hiše, kako napačno obdelujemo zemljo. Skratka, zelo, zelo zanimiva knjiga za tiste, ki ste nagnjeni k samooskrbi in ko želite razumeti celoten vpliv človeka na okolje. To je to z moje strani, če vam je bil video všeč, dajte mu thumbs up, če ste prebrali kakšno to knjigo, napišite spodaj. Če vam je še kakšna druga knjiga, ki se vam zdi dobra, napišite, če še nisem prebrala, jo bom z veseljem. In pa skratka, odpiram diskusijo spodaj, se slišimo na naslednjem videu.